Boj z ognjenimi zublji na silvestrski večer zagorelo pod vrhom Nanosa. Koliko gasilcev je v svoji požrtvovalnosti moralo pozabiti na druženje z najbližjimi in kdo je lahkomiselno zanetil požar? Spet domov. Prvi letošnji dan je bil pester, tudi za gasilce. Več kot 80 jih je sodelovalo pri gašenju požara na Nanosu, ki je izbruhnil sinoči. Zgorelo je okoli 3 hektarje travnate površine. Pri gašenju je zjutraj posredoval tudi helikopter Slovenske vojske. Ogenj so do poldne uspeli pogasiti, zaradi vetra pa na pogorišču še nastajajo posamezna žarišča. Podrobnosti tudi to, kdo je zanetil požar, pa v prispevku Sare Dvorjak. Kraška planota Nanosa je v dnevni svetlobi popolnoma črna, v zraku je močan smrad po zažganem. Bližje, ko greš robu, a ne bolj tako po žganem. Policija je ugotovila, da je požar zanetil 45-letni pohodnik, ki je 400 metrov pod vrhom odvrgel pirotehnično sredstvo. Požar je izbruhnil okoli 19. ure na strmem pobočju pod RTV oddajnikom. Takoj so bile aktivirane postonske in zgornje vipavske gasilske enote. Imeli smo tudi ovire, ker se proti vrhu nahaja sneh in led na cesti, tako da težja vozila z vodo niso takoj prišla na samo lokacijo. Smo dali naprtnjače na hrbet in počasi šli tele robove, no, kakor se je le dalo gasiti. Je pa res tale burja nas kar ovirala, no, tako da v bistvu, kakor smo gasili, se sproti nazaj vžigalo. Zaradi hitrega širjenja so poklicali še druge gasilce. V zadnjih urah leta se je s plameni borilo 9 gasilskih društev. Se je požar hitro širil, zato je bila naša naloga najprej zaščititi in preprečiti širjenje proti RTV oddajniku in Vojkovi koči na Nanosu. Ovirala nas je tema, strm teren, kamnit, skalovit. Nas je doskrat potem ujel tale dimna zavesa in res nisi videl, no, niti kam stopiti. Tako da, no, največja nevarnost je bila ta rešen kam zdrsno in smo v bistvu iskali potem zavetja, počepanili dol, da smo prši malček do zraka mal zadihali. Eden od gasilcev si je ob tem poškodoval kolenske vezi. Do 23. ure so požar uspeli omejiti, z gašenjem so nadaljevali danes zjutraj tudi s pomočjo helikopterja Slovenske vojske. Ta je na požarišče odvrgel približno 2000 litrov vode in tako preprečil nadaljna žarišča. Pa vendar so manjša žarišča nastajala še več ur potem, ko so se gasilci vrnili v dolino. Najverjetneje se bodo pojavljala do prvega večjega dežja, meni vodja intervencije. Za pohodnike to ni direktna nevarnost, saj smo ob stezi zmočili teren. In je tam pot varna. Večje škode ni, zgorela je namreč večinoma trava. Proti Postončanu, odgovornemu za požar, bodo ukrepali na inšpektoratu za varstvo pred naravnimi in drugimi nesrečami.